pripravljeni na MadMax, na producer kanalu. Danes vam bom pokazal, kako se sestavi hidravlika pri dojcu. Jej, ful dober! Hidravlični blok sem demontiral zaradi puščanja olja tukaj, kjer nanašam tesnilno maso. In tudi zaradi tega, ker je vse lažje dostopno. Glavni vzroki okvar hidravličnega sistema pri traktorjih ali nasplošno so zaradi pomankanja olja, ki pa je vzrok puščanja. Olje odteče in sistem brez olje ne deluje. Jeba soli. Možen vzrok je tudi zamašitev sistema, ki seveda dvigne temperatura delovanja, kar povzroči še dodatno škodo v sistemu. Pa ne ide tako. Kontrol. Ovako ide. A da. Ne smemo pa pozabiti na samo montažo hidravlične naprave, ki je pa lahko tudi vzrok za nepravilno delovanje. Več o tem pa v nadaljevanju. Potem so še napake v materialu, razni poškodovani o-ringi in seveda iztrošeno tesnilo bata oziroma u-tesnila. Drži ovo i okreni. Kontra. Još. Drži ovako. Sad polako spuštaj. Pusti. Slaba pretočnost filtrov povzroča okvare samega sistema. V našem primeru je prišlo do poškodbe ventila, ki se nahaja pod filtrom. Trdi delci ventila pa so poškodovali predvsem regulator hidravlike.
Otvori ovo. Pri montaži moramo biti pozorni na vsako malenkost, da zagotovimo brezhibno delovanje sistema. Zato je pa potrebno veliko znanja in izkušenj, ker v praksi pride do situacij, v katerih se moramo znajti. Nema šta drugo, nova i ti si na mi. Vidi gumica. Da, vidim. Tole je načrt hidravličnega regulatorja, ki bi ga sicer lahko popravil, vendar je tudi moj čas nekaj vreden in nov original je cenovno dostopen. Tako da sem se odločil, da ga zamenjam. Bom pa o njemu naredil video prispevek. Stavi nova in če držati sve. Pazljivi moramo biti na pravilno montažo spojev, saj se lahko poškoduje tesnilo in pride do netesnosti sistema. Malo maš. Vse montirane dele moramo namazati z mastjo, da lažje zdrsnejo na svoje mesto. Utor, v katerem se nahaja o-ring, namažemo z mastjo in ustavimo o-ring, da med montažo ne izpade. V našem primeru se v izvrtini, v kateri je montiran regulator hidravlike, nahaja luknja z ostrimi robovi, katera lahko med montažo povzroči izpad oziroma poškodovanje tesnila. Regulator hidravlike vstavimo v izvrtino s tesnilom navzdol, da ga ostri robovi luknje ne bi poškodovali. Ne, treba uklediti. Ne, ne, pusti, ne opremeti sada još. Skoro do kraja. Dobro, ovako, sad ću okrenuti. Potem pa ga zavrtimo v levo cirka 90 stopinj, da pride v svoje ležišče. Lako. Treba mi ono svijet. Thank you.
pokaži prst. Kaj spusti. Daj stavi gore do dole. Klik. Za ovaj klik je to. A to je po italijansko? Da. Ne previše. Tak ćeš napraviti dvije. Daj primi tamo. Kad ćeš uložiti to ja prikoljeđaču. A ja. Pazljivi moramo biti na pravilno montažo spojev, saj se lahko poškoduje tesnilo in pride do netesnosti sistema. Ja pa molja, tira, još šta hoćeš. S časom olje izgublja svoje lastnosti, ki so potrebne za pravilno delovanje sistema. Filtri postanejo polni nečistoč, pretočnost olja se zmanjša. Drugi najpogostejši vzrok okvar so nečistoče v hidravličnem olju. To se pojavi zaradi nerednega serviseranja naprave, menjave olja, kontroliranja nivoja olja in tako naprej. No, zdaj imamo pa probali ta traktor, če hidravlika dela. Probamo, daj upali ga.
Aj v redu. Bolje od prije. Čestitam ti, prijatelj, dobro si popravio kitaru. E, stvarno, dobro. Super, si zadovoljan? Da. Super, evo, sad idemo radit. Idemo lavorare. Ajde. Ćao. Ćao. Radi, evo ga. Ne kuca ovo, simo tamo gore dole. Ima šta radi gore dole. Te stari traktori, znajte, res zlouporabni, sploh če vse dela, da si zdojš. Ampak, če pa hidravlika ne vidi, tako kot je treba, to je pa isto, kar je šel brez ljubička na spavo. Posnetek je povezan s prvim, kjer je kar nekaj načrtov in kataloških števil za vse bistvene dele. Vabljeni pogledu. Če vam je video všeč, lahko kliknete palec gor. Če pa mislite, da je posnetek za vas koristen, pa se lahko naročite. Hvala za ogled in lepo pozdravljeni.